Regijsko zaključno prireditev, na kateri so podelili priznanja vsem 13 sodelujočim šolam z širšega dolenjskega območja, je gostila osnovna šola Grm. Prva tri mesta so pripadla podružnični osnovni šoli Dobrnič, osnovni šoli Krmelj in Kostanjeviški osnovni šoli Jožeta Gorjupa. Ja, do naše šole otroci prihajajo s kolesom, vendar prometne površine posebej za njih niso namenjene, kolesarskih stez ni. To je pač državna cesta, ki vozi mimo šole. Slovenski osnovnošolci s pomočjo programa Varno na kolesu, ki ga organizira družba Butan Plin skupaj z več ustanovami, tudi letos spoznavajo pravila, kako se obnašati kot udeleženec v prometu. Osnovni namen je spodbujanje večje varnosti pri teh najmlajših, torej tistih, ki se šele v novi vlogi kolesarjev, vključujejo projekt. Projekt je torej namenjen tistim, ki v tekočem šolskem letu upravljajo kolesarske izpite. Poleg tega spodbujanje varnosti seveda uporabo ustrezne kolesarske opreme. Med katero sodi tudi čelada. Pa jo otroci uporabljajo? Ja, jaz se tudi nosim, ker je tako bolj varno, pa še manj posledic lahko preneseš, če se zgodi po prometni nesreči. Poglejte, glava kot taka je osrednji del telesa, ki v bistvu ravna vse naše funkcije. In največkrat se žal zgodi, da ravno zaradi neuporabe čelade dobimo oziroma utrpimo take telesne poškodbe, ki so lahko usodne. Naj povemo, da je lanska zmagovalka razpisa na državni ravni postala osnovna šola Bršljin, ki je z nagrado, ki so jo prejeli, kupila kar tri nova šolska kolesa in didaktične pripomočke za izboljšanje ravnotežja.